Lep pozdrav vsem skupaj, drage članice in pa člani in ostali prijatelji. Verjamem, da če tudi ste člani stranke Nove Slovenije in pa njenega podmladka Mlade Slovenije in kolikor toliko spremljate politiko na splošno, ima marsikdo iz vas negativno mnenje o politiki in pa seveda o politikih. Moram priznati, da sem tudi sam kritičen do politike in bi, če bi le mogel vplivati, bi marsikaj spremenil. Da na ta poklic biti politik in poslanstvo politika, Slovenke in Slovenci ne bi gledali tako negativno z zadržki ter nezaupanje. In zagotovo marsikdo izmed vas žal misli, da politiki skrbijo v veliki meri, po domače povedano, le za svoje tazadnje. To pa se mora spremeniti. Za takšen premik in spremembo pa so potrebne v politiki nove fakce, fakce s svežimi idejami, ki so neobremenjeni in drugačnim pristopom ter odnosom. In te nove fakce smo mi. Te nove fakce smo mi. Mi smo tisti, ki lahko kaj obrnemo na bolje. Mi smo tisti, ki nas bi moralo zanimati, saj bomo današnje odločitve politikov plačevali in mi. Zato nas ne smem biti vseeno za našo prihodnost in zamahniti z roko in vse nekam poslati. In ta nova faca v politiki sem jaz. In jaz bom kandidiral.